Tako so, na primer, v Trebnjem v organizaciji tamkajšnje izpostave javnega sklada pripravili Levčkove počitniške delavnice. Rišemo, pa še štampiljke delamo. Štampiljke delamo, pa stvarjamo. Eno živalce ali ladice, duhce, nekaj tako. Delamo Levčkove vrečke, drugače lahko tudi kaj drugega narišemo na njih, ampak odtisnili bomo štampiljke, ki smo jih sami naredili na vrečke, pa kaj nalepili iz blaga. Predhodno se je prijavilo 13 udeležencev, na delavnice pa jih je prišlo dvakrat toliko, so se razveselili v Trebanjski izpostavi Javnega sklada za kulturne dejavnosti. Odločili smo se, da bo tehnika tokrat različna. Okrasili bomo Levčkovo vrečko, ki bo v nekaterih primerih sovina vrečka ali celo medvedova vrečka. Tehnike bojo različne, se pravi tekstilni kolaž, odtis, risba, tako da bomo dobili na koncu tak lep atraktiven izdelek, ki bo tudi simboliziral občino Trebnje na nek način. Ne? Otroci tako dejavno preživljajo prosti čas, se družijo, hkrati pa razvijajo likovne veščine, ki jih bomo potem nadgradili na naših delavnicah, kjer pa bojo šli vsako tehniko bolj osredotočeno, se pravi ena delavnica namenjena eni tehniki, naprimer grafika posebej, risba posebej, tako da lahko vse to potem nekako nadgradujejo tisto, kar že osvojijo v šoli. Delavnice so sicer namenjene otrokom starim od 7 do 12 let, prišli pa so tudi mlajši otroci.